evropskem patentu, ki bo predvideval lažje in cenejše postopke zaščite izumov na območju Evropske unije, ko bo sistem evropskega patenta... Danes bom zelo kratka povzela nekaj tem. Najprej seveda moram začeti s srečanjem na vrhu, ki ga vsi trenutno spremljamo. Razprava bo v parlamentu naslednji teden. Moje mnenje je, da gre v pravo smer, kajti Evropa se je dejansko povezovala na način, ki ni ustrezno vključeval tudi nadzornih mehanizmov in mehanizmom, ki bi nekako prisilili države članice, da izpolnjujejo obljube, ki so jih dale, tako da gledam zelo z optimizmom na dogovore o tesnejšem povezovanju Evropske unije na več področjih, ki bo uveljavilo tudi te mehanizme. Glede danskega predsedovanja je moje mnenje, da je bilo nekako bledo, ni ga bilo to dosti opaziti, še posebej, če ga primerjam recimo z poljskim predsedovanjem. Jim je pa po mojih informacijah, ki sem jih dobila zadnji, prav ta teden uspelo zaključiti eno od področji, ki je bilo njihovo prednostno področje, to je učinkovita raba energije. Kot sem obveščena, je prišlo do dogovora o direktivi o učinkoviti rabi energije med svetom in parlamentom. Ta direktiva bo pa končno besedilo verjetno precej manj ambiciozno od tega, kar je Evropska komisija predlagala. Namesto 20-procentnega cilja bo 17-procentni cilj o učinkoviti rabi energije, državam pa bo dopuščal precej več fleksibilnosti, vendar kljub temu se predvideva, da bo to spodbudila države k večjim vlaganjem v bolj učinkovito rabo energije na področju javnih stavb. Večja podjetja pa bo prisililo, da bodo upravljala neke energetske preglede in s tem tudi izboljšala učinkovito rabo energije. Akta, to je sporazum, ki je izredno aktualen zadnjih nekaj mesecev, predvsem v javnosti aktualen. Naši politični skupini se dokončno nismo odločili, kako bomo glasovali. Zase pa lahko že zdaj povem, da ostajam pri stališču, kakršnega sem zagovarjala prav od začetka, ko je stvar javno izbruhnila. Mislim, da je pač treba sporazum prebrati in upoštevati njegove dobre in slabe strani. Da je treba upoštevati tudi skrbi državljanov in da se mi zdijo ti tako velike, da bi bilo treba počakati na odločitev nesporne strokovne avtoritete, ki je zame Evropsko sodišče. In se mi zdi in mi je žal, da bomo verjetno se morali o tem sporazumu odločati naslednji teden, ko odločitev Evropskega sodišča še ne bo znana. In žal mi je tudi, da v javnosti ni prišlo do ustrezne debate o tem, kaj ta sporazum prinaša, tako dobrega kot slabega. In se mi zdi, da bo odločitev, če bo sprejeta naslednji teden, sprejeta prehitro in ne bo v korist evropskim državljanom in državljankam. Ni bilo omenjeno, morda je dnevni red spremenjen, ampak jaz imam v svojih informacijah, da bomo odločali tudi o zakonodajnem dokumentu, o čezevropskih projektih na področju energetike, prometa in telekomunikacij. In sicer naj bi začeli z pilotnimi projekti, kjer bi preizkusili mehanizem tako imenovanih projektnih obveznic. Namreč od leta 2014 naprej bo začela veljati nova finančna perspektiva, v okviru katere bo tudi program o evropskih povezavah na teh omenjenih treh področjih in novost, ki naj bi bila uvedena, so projektne obveznice. Da bi pa ta novost bila optimalno uvedena, bi naj v naslednjem letu potekala pilotna faza, no, in o tem bi morali odločati naslednji teden in jaz upam, da bomo odločali. Toliko o teh, po mojem osebnem mnenju, pomembnih temah naslednjega plenarnega zasedanja. Obvestila bi vas pa rada tudi o tem, da sicer že celo leto razpravljamo o 7-letni finančni perspektivi, ki naj bi potekla od 1. januarja leta 2014 do konca leta 2020
in da je, so ravno zdaj le nekje v tem času roki za amandmaje na mnogih od teh programov, glasovali bomo pa v pristojnih odborih o njih v septembru ali oktobru. Sama sem bila aktivna pri nekaterih od teh. Eden med teh večjih programov je program Obzorje 2020, kjer sem tudi v sodelovanju s slovenskimi strokovnjaki vložila kar nekaj amandmajev, s katerimi upam, da bomo uspeli tako zlobirati v parlamentu, da bo program prijaznejši za, za slovenske raziskovalce, ki so zdaj v sedmem okvirnem programu manj uspešni, kot bi si želeli. In sicer pa bo to tudi program, ki ne bo namenjen tako, kot je bil doslej v glavnem raziskovalcem, ampak tudi inovatorjem in iz industrije in se razširja. Bolj bomo odprli vrata tudi malim in srednjim podjetjem, tudi z številnimi amandmaji, ki smo jih vložili na tem področju, tako da upam, da bodo tudi slovenski podjetniki uspeli izkoristiti priložnosti. Drugi program je program LIFE, ki je finančno precej manj težek, vendar za Slovenijo zelo pomemben, ker je področje natura v Sloveniji izredno veliko. Slovenija je država z največjim deležem tega področja v Evropski uniji. Pri tem program, ta program je po letu 2013 pripravljen precej manj, bom rekla, dobro za Slovenijo, kot je obstoječi, ker ukinja nacionalne alokacije in tudi tu se trudimo, da bi z amandmaji uspeli program spremeniti in dopolniti na tak način, da bi lahko slovenske skupine bile bistveno bolj konkurenčne ostalim evropskim skupinam. Hvala, dr. Jordan. Magistrica Fajon. Hvala lepa, lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Bom skušala iti po podobnem vrstnem redu, glede na to, da se vrh Evropske unije končuje v Bruslju. Moram reči, da so pozitivni odzivi voditeljev danes v Bruslju dobri, spodbudni. Pozitivni so tudi odzivi na finančnih trgih, tako v Evropi kot zunaj Evrope, in jaz mislim, da je to dobra novica za Evropo in se pridružujem tem pozitivnim odzivom. Mislim, da je zelo dobro, da gremo v smer tesnejšega povezovanja, da je to edina prava pot, ki jo moramo ubrati, in upam, da bodo politični voditelji izbrali dovolj tega poguma, da se bomo tesneje začeli povezovati tako na bančnem, fiskalnem, ekonomskem in pa političnem delu in le tako nekako išli močnejši iz krize, ki je pred nami. Mislim, da bo vrh danes prinesel pozitivne rezultate še v enem delu, če omenim le Črno goro, dobila bo končno zeleno luč simbolično za začetek pristopnih pogajanj in jaz bi v tej priložnosti čestitala tudi črnogorskim oblastem za napredek, ki so ga dosegle. To je tudi ena spodbudna novica za preostali del Zahodnega Balkana, da se širitev nadaljuje, da je proces živ, da se delo, trdo delo obrestuje in da so rezultati vidni. Črna gora bo gotovo danes lahko praznovala simbolično dve poglavji, konkretno najtežji v pogajanjih, pravosodje in notranje zadeve, bo pa država odprla ob koncu leta in delo se zares šele začenja. Kar zadeva dansko predsedstvo, bi rekla, da je bilo bledo predvsem zaradi trenutne situacije v Evropski uniji, zaradi hude finančne in ekonomske krize. Vsi napori so bili usmerjeni v reševanje tega in vedeti moramo, da država na čelu Evropske unije ni tista, ki sprejema odločitve, ampak so interesi in razlike med evropskimi vladami toliko močni bili v tej polovici tega leta, da je bilo težko voditi Evropsko unijo in težko sprejemati velike odločitve, ki so bile morda na drugem ali tretjem mestu. Jaz moram reči, da so bili rezultati, sama osebno pa sem tudi razočarana v delu, ki zadeva moja področja, ko gre za svobodo gibanja v Evropi. To je bila ena zadnjih stvari, ki se je zgodila pod danskim predsedovanjem, da so notranji ministri Evropske unije spremenili pravne podlage, kdo bo odločal o začasnem zapiranju notranjih meja v uniji.
In tu se bojim, da bi si sami zaostrili svobodo gibanja na račun nekih strahov, ki niso upravičeni pred tujci in priseljenci, ki prihajajo v Evropo. V tem kontekstu smo v Evropskem parlamentu ustavili tudi nekaj pomembnih dosjejev z področja notranjih zadev in pa državljanskih svoboščin do konca danskega predsedovanja. Ena od teh stvari, ki je preložena na jesen, kjer sem bila sporočevalka v senci, je tudi suspens brezviznega režima, začasen suspens. To je bil zelo občutljiv dosje in v trialogu z Evropsko komisijo in svetom nismo prišli do končnega dogovora. V tem paketu je še ena stvar, ki je bolj občutljiva, to je vzajemnost, ko gre za odločitev, da neka tretja država uvede spet vizni režim za eno od članic Evropske unije. In ko smo mi predlagali avtomatsko vzajemnost z naše strani Evropske, se nam je v pogajanjih zapletlo, tako da smo zdaj prišli tako daleč, da na koncu nismo dosegli dogovora in dosje odložili na jesen. Kar pomeni tudi v praksi, da začasen suspens brezviznega režima ne bo še začel veljati in pojavljajo se težave v kontekstu, da kakšne tretje države ne bodo uspele dobiti postopkov za lajšanje vizumov ali pa začele odprave oziroma vizumskega dialoga z Evropsko unijo. Tako da so se te stvari nekoliko zaustavile, je pa dejstvo, da je, kot sem rekla, cela situacija v Evropski uniji na nek način precej napeta, tako kot je evro do neke mere postavljen pod vprašaj, se enako dogaja s Schengenom in prav zaradi tega, da se vrnem na začetek, mislim, da rabimo zelo, zelo veliko poguma in modrih potez, da bomo Evropo naredili močnejšo. Kar zadeva akte, razprava je predvidena v torek popoldne. Zdaj ne vem, ali je glasovanje že na dnevnem redu v četrtek ali ne, ker je še nejasno, mislim, da prav zaradi dvomov iz Evropske ljudske stranke v četrtek se mi zdi, da je bilo napovedano. Je že v dnevnem redu. Ja. Aha, v torek popoldne razprava. Zdaj, jaz moram tu reči, da v naši politični skupini smo bili od vsega začetka zelo jasni, preveč je bilo nejasnosti okoli sporazuma akta, kar zadeva zagotavljanje civilnih svoboščin, tudi kako je nastajal in kako je bil izpogajan sam sporazum akta v zelo zaprtih krogih, ni bilo primerno, Evropski parlament tudi ni bil del pogajan in jaz mislim, da bo ta korist, ta odločitev Evropskega parlamenta, da akto zavrnemo naslednji četrtek, kar jaz mislim, da se bo zgodilo, glede na to, da so štirje odbori že sprejeli takšna priporočila, da bo ta odločitev v korist evropskim državljanom, ker moramo iskati bolj primerne in učinkovite načine proti ponarejanju in za zaščito intelektualne lastnine. To, kar imamo zdaj na mizi, jaz mislim, ni pravi način. V tem kontekstu smo sprožili tudi neko akcijo Pedžeti, to bomo predstavili danes ob enih popoldne. Jaz jo vodim, sprašujemo državljane v Sloveniji, kako razmišljajo, to je zdaj poskusna akcija, ampak več o tem bomo povedali ob enih, kako deluje na družabnem spletu, kako se lahko ljudje odzivajo in kako bomo potem upoštevali odgovore. Mislim, da to je bolj ali manj mogoče nekaj aktivnosti v zvezi s tem novim odborom Krim, glede na to, da se praktično sestajamo vsak teden. Zdaj smo imeli že prva precej vsebinska zasedanja, predvsem namenjena stanju organiziranega kriminala, korupcije, pranja denarja v Evropski uniji. Upravili smo nekaj zelo zanimivih zaslišanj na primeru preiskovalcev in tožilcev za Francije, Italije, Irske, pisali pismo komisiji v zvezi z trgovino, z ženskami, posebej ob velikih športnih dogodkih in številnih primerih organiziranega kriminala, ki se pojavlja ob ponarejanju rezultatov na športnih tekmah in dogovarjanju rezultatov vnaprej. Tam se obračajo namreč velike vsote denarja. In pisali smo tudi
Sama bom organizirala tudi, povabila sem že kar nekaj kolegov septembra, mogoče lahko že kar napovem 21. septembra v Ljubljani eno večjo konferenco na temo organiziranega kriminala, korupcije in pranja denarja. Prišla bo tudi moja kolegica Rita Borsellino v Ljubljano, ki je poznana borka proti mafiji na Siciliji. Njen brat je bil umorjen tožilec pred leti na Siciliji in prišel bo verjetno direktor Europola, povabili bomo nekaj slovenskih gostov in probali se pogovarjati tudi o tem, kako se stvari odvijajo v Sloveniji. Hvala lepa. Hvala. In sedaj bi besedo podal gospodu Kacinu. Hvala lepa. Hvala za vašo udeležbo. Jaz bi rad to, o čemer danes tukaj govorimo, postavil nek širši kontekst. Kajti vse, kar se bo dogajalo na zasedanju parlamenta in kar se dogaja na zasedanju sveta, je posledica pozitivnega vzdušja in pozitivnega izida volitev v Grčiji. To je bilo eno veliko olajšanje za Evropsko unijo in ker je do tega prišlo, je tudi politično razpoloženje v Evropi veliko boljše, veliko več je ambicij in pozitivnih vibracij. Ne glede na to, pa naša politična skupina zelo kritično gleda na rezultate tega sveta in če uporabim izraz, kakor se je izrazil vodja naše politične skupine, nekdanji belgijski finančni minister in premier, in to so predvsem gospodarske zgodbe, je banda štirih, ki je nedavno zasedala, premalo ponudila Evropi. Angela Merkel, Hollande in premijeja Italije in Španije so premalo ponudili Evropski uniji. Zaklinjanje Angele Merkel, da samo preko njenega trupla pridemo do evropskih obveznic, je pesek v oči. Jaz mislim, da bo ona vsekakor ostala živa in bo živela, da pa evropske obveznice nujno potrebujemo in jih bomo tudi dobili. Zdaj smo pač v tisti fazi, se damama opravičujem, ko moraš tri kopetelne ti štir kroge za kuro okrog hiše preden ta počekne. Ampak vemo, da se bo stvar zgodila, da se mora zgoditi čim prej in da je to neizbežna prihodnost Evropske unije. Drugo, kar bi rad povedal, je, da ne gre samo za zasedanje sveta, pač pa, da gre za ne samo sodelovanje, ampak soodločanje Evropskega parlamenta. Na zasedanju sveta sodeluje tudi predsednik Evropskega parlamenta in njegove zahteve, ki so bile posredovane, so nam vnaprej sporočene z njegovim nagovorom. Način dela Evropskega parlamenta je pač tak, da smo dan pred zasedanjem vsi, 730 in toliko poslank in poslancev, vnaprej seznanjeni z vsako besedo, ki jo v imenu parlamenta izreče naš predsednik. In mi seveda od sveta zahtevamo več. Zahtevamo odgovornost in zahtevamo odločitve, ne pa razpravo. No, v tej luči se mi zdi pomembno povedati, da se ne le končuje dansko predsedovanje, ampak se začenja ciprsko predsedovanje. Zato so se nekatere odločitve preventivno zgodile vnaprej, še v tem predsedovanju in tudi zelena luč za Črno goro je tako zelo pomembna, da se zgodi še zdaj v danskem predsedovanju. Ne glede na to, kaj ste kolegici rekli o kvaliteti in zgodovinskosti danskega predsedovanja, se pa dejansko, de facto, to predsedovanje nadaljuje tudi v drugi polovici tega leta, kajti Ciper je kadrovsko šibak in je strašno daleč od Evrope. V EPP-ju mnogokrat slišimo, da Turčija ni del Evropske unije, potem je pa vprašanje, kaj je potem Ciper, ker Ciper je saj še uro letenja dle od Istanbula, tja proti vzhodu. No, v tej luči se mi zdi posebej pomembno podariti, da bo Danska operativno vodila kar nekaj dosjejev Cipra, da
bo Ciper samo formalno predsedoval, da pa bo za vsebino zlasti na teh zahtevnih romana energetskih in okoljskih temah se nadaljevalo dansko predsedovanje. In to je ta nov mehanizem trojk, treh držav, 18-mesečno predsedovanje, ki nam zagotavlja kvaliteto, odgovornost in kontinuiteto pri delu Evropske unije. Druga stvar, ki bi jo želel omeniti, je, to zdaj ne razumeti kot provokacijo kogarkoli tukaj navzočih, da se gospod predsednik Cipra še ni odločil, ali bo še enkrat kandidiral za predsednika ali ne. Pravi, da ne, potem pa reče vejca in pravi, razen če in ko. Problem razdeljenosti Cipra je še vedno zelo pereč. Alternativa za njega je veliko bolj nacionalistična politična ekipa in zato te odločitve v tem trenutku še ni. Zanimivo pa je, da je gospod komunist, da imamo zdaj prvič po dolgem času ali pa prvič v zgodovini trenutek, ko komunist vodi svet Evropske unije, ampak mislim, da to ne bo omejilo ali pa onemogočilo nobenega od šefov držav in vlade, da se v tem času ne bi udeleževal sej sveta. Problem nezdruženosti ali pa razdeljenosti otoka se vleče že zelo dolgo. Naša politična skupina ustraja na tem, da je treba naslednjega pol leta odgovoriti na dve pomembni vprašanji, ki sta zelo načelni. Prvo vprašanje je, ali turščina je uradni jezik Evropske unije ali ni. Kajti v ciprski ustavi sta dva uradna jezika in tudi turščina je uradni jezik. Na evrskem kovancu, ki ga izdaja Cipr, je napis v grščini in v turščini. Kipros je turško ime za Cipr. Drugo načelno vprašanje pa je, ali ne bi veljalo v času ciprskega predsedovanja omogočiti opazovanje dvema poslancema severa otoka, kajti po njihovi rešitvi, po Ananovem planu, bi od teh šestih poslancev, ki jih Cipr ima in ki zdaj v celoti zasedajo grški poslanci, štirje pripadli jugu, grško govorečim, dva pa severu, turško govorečim, ciprčanom. Mi se zavzemamo za to, da je Evropski parlament velikodušen in da omogočimo dvema turškima opazovalcema severa, da sodelujeta pri delu Evropskega parlamenta, da pa vseh šest ciprčanov, grkov z juga še naprej opravlja v celoti svoja pooblastila in glasuje. Skratka, turškemu delu Cipra želimo omogočiti vidno navzočnost in sodelovanje in s tem ustvarjati neko boljšo klimo, da bi se po koncu ciprškega predsedovanja lahko lotili nekaterih drugih prelomnih korakov naprej. In zdaj preskočim na Črno goro, ki bo odprla dve poglavji 23 in 24. Če to velja za Črno goro, če je to nov pristop, potem moramo od zdaj naprej v primeru vseh držav, ki se pogajajo, odpreti takoj tudi ti dve vprašanji, ti dve poglavji. Kar pomeni, da bomo po koncu ciprskega predsedovanja, v času irskega predsedovanja, morali, če smo dosledni sami do sebe, s Turčijo odpreti vprašanje poglavje 23, to so temeljne človekove pravice, reforme pravosodja, razmere v zaporih, medijske svobode, novinarji so v zaporih in če hočemo povečati kvaliteto turške demokracije in zaščititi človekove pravice v Turčiji, potem moramo odpreti to vprašanje, ki nam omogoča, da se umešavamo v notranje zadeve Turčije in generiramo pozitiven razvoj dogodkov. Zato pravim je ta črnogorska zgodba tako zelo pomembna, ker ima znatno širše posledice, ne le zahodno-balkanske za vse njene sosede, ampak tudi za druge in vse druge države kandidatke, ki se že pogajajo in med njimi je samo Turčija taka, ki še ni odprla poglavja 23 in 24, Islandija je to že naredila, v nadaljevanju pa sledijo tudi druge države. No, zdaj bi pa
nekaj rekel o akti. Naša politična skupina ima tukaj zelo jasno stališče, ki smo ga sprejeli 25. aprila. Mi smo odločni zagovorniki temeljnih pravic in svoboščin, hkrati pa nedvomno podpiramo tudi zaščito pravic intelektualne lastnine. Zato želimo, da se ti dve stvari med seboj ločijo. Prihodnost Evropske unije je utemeljena na modernem in učinkovitem sistemu zaščite intelektualne lastnine. Boj proti ponarejanju lastnine je pa nujen, tako kot zaščita potrošnikov pred škodljivimi proizvodi. Podpiramo seveda boj proti ponarejanju, imamo pa resne zadržke, da akta ne zagotavlja primernega ravnovesja. Na eni strani med zaščito intelektualne lastnine, na drugi strani pa med temeljnimi pravicami in svoboščinami. Cela vrsta zelo konkretnih problemov je, ampak ne bi elaboriral kratko ali tako. Ne boste imeli prostora, da bi se s tem na veliko objavljali oziroma o tem veliko objavljali, ampak cela vrsta držav članic je že napovedala, da odstopa in ne bo ratificirala, tudi če mi to v Evropskem parlamentu storimo. Tam, kjer gre za največje ponarejanje, recimo Kitajska, sploh ni vključena v ta projekt akta in zaradi tega imamo mi jasna sporočila, ki se glasijo, da želimo prihodni teden odločiti, zato da bi ad acto dali ad acta. To je končana zgodba. Če uporabim drug latinski rek, acta est fabula, plaudite, oziroma komedija je finita, ploskajte. In to se bo prihodni teden zgodilo. Komisija še vedno računa, komisar de Gucht, da bi mogoče vendarle izglasovali, pa potem v procesu pred Evropskim sodiščem to zadevo peljali naprej. Mi smo zagrozili komisiji, da bomo mi kot parlament zahtevali, da Evropsko sodišče o tem presoja pred našim odločanjem, ampak komisija je ustrajala, zato smo se pač odločili, da bomo mi odločili, zavrnili, z veliko večino v naši politični skupini, največja skupina še vedno precej razdeljena, ampak to zdaj ne govorim kot očitek, ampak samo potrjujem to, kar je bilo že prej povedano, potem pa lahko tečejo postopki naprej. Ampak za nas, glede političnih besed, bi rekel, da ne želimo več razpravljanja o akti, želimo pač konkretna dejanja, zato bomo akto pokopali za ta drug del zaščita intelektualne lastnine, pa je potrebno sprožiti nov proces, ki naj ga pač pelje komisija na način, kot se bo dogovorila na eni strani z svetom, na drugi strani pa z Evropskim parlamentom. Toliko z moje strani. Najlepša hvala. Imam do novinarja vprašanje. Hvala, zaraj stav. Omenili ste že vi ciprsko predsedovanje, zdaj me pa zanima še vaše vajno stališče. Kaj pričakujete od ciprskega predsedovanja? No, jaz mislim, da se bo seveda prioritetno in prednostno reševalo finančno, gospodarsko, dolžniško krizo v Evropski uniji. Cipr je zelo majhna država in Danska bo tu pomagala, kot je bilo povedano. Jaz si močno upam, da bomo v času druge polovice tega leta videli močno povezovanje, predvsem pa zaupanje. Namreč ta kriza je načela močno tudi moralne vrednote po vsej Evropi. In jaz mislim, da tu mora Cipr kot predsedujoča država, ne sam, z pomočjo vseh evropskih voditeljev, okrepiti to zaupanje državljanov, ki so ga na eni strani izgubili v institucije, na drugi strani pa si močno želim, da bi Evropska unija iz te krize dejansko išla močnejša. Zato bo treba veliko bolj modrih potez v preteklosti,
Smo žal veliko krat, so žal evropske vlade ukrepale prepočasi in ne dovolj konkretno. Zdaj je čas za dejanja, če ni prepozno. Jaz mislim, da ciprski program predsedovanja je zelo obsežen. Njihove prioritete so zelo obsežne, vsak lahko najde nekaj noter in se sprašujem, kaj tistega, kar ni pomembno za Evropo, ni v programu. Mislim, da je v redu napisan, pa vedno seveda vprašanje, kako se bo program izvajal. In tu so dvomi o tem, kako močna bo ekipa, kaj bo možno speljati. Ampak jaz pravim, da ne smemo soditi vnaprej, bomo videli, kako se bodo tega lotili. Zagotovo pa, ne glede na to, kakršnokoli bo že to predsedovanje, mislim, da ne bi smela biti to ovira Evropskemu parlamentu, da bi dobro delal naprej tisto, kar mora delati. In tu so bile omenjene prioritete mojih dveh kolegov. Jaz samo še dodajam, da mislim, da bi se moral parlament res, da bi moral odločiti oziroma jasno pokazati svoje mnenje glede programov povezanih s prihodno finančno perspektivo in tu je pač odvisno od parlamenta, kako bo to izpeljal, ne pa od predsedstva. Jaz bi rad nekaj tukaj dodal o tem ciprskem predsedovanju. Jaz sem bil na Cipru četrtek in petek, zato me tudi ni bilo tukaj na državni proslavi. Tako gospoda Kristoferosa kot njihovo zunanjo ministrico, kot namestnika ministra za evropske zadeve, ki je nekdanji vodja ciprske misije v Bruslu in ki bo največ nastopal v Evropskem parlamentu, sem opozoril na naše izkušnje, slovenske. Ko je Slovenija zaključila naše predsedovanje, takole konec junija, je sledilo francosko predsedovanje. To je bil čas olimpijskih iger v Pekingu in takrat so, naj spomnim, Gruzinci se odločili, da so zaradi odsotnosti Putina v Pekingu najboljše možnosti, da sprožijo vojaško akcijo proti severu. Posledica tega je bil vojaški spopad, vojna v Gruziji, nastanek Abhazije, odcepitev Abhazije od Gruzije in celoten zaplet, ki ga gledamo še danes. Vsi ti veliki svetovni problemi eskalirajo v času počitnic, ker tisti, ki sprejemajo odločitve, ocenjujejo, da svetovne in evropske inštitucije ne morejo reagirati. Cipr se bo najprej ukvarjal z Sirijo. To sem rekel Kristoferosu ob 12. v petek popoldan, so Sirici se streljili turško letalo in k sreči še ni bilo ciprskega predsedovanja, še niso bili za to pristojni. Ampak od ciprske obale do Sirije je samo 100 km. Do Libanona ravno tako 100 km. Volk je bil tam in je bil tudi v Libanonu čez vikend. Do Egipta je 300 km. Do Turčije je samo 50 km od Cipra. Skratka, ta kotel se pregreva in to bo prva in zelo zahtevna prioriteta ciprskega predsedovanja. Katie Ashton vsega ne bo mogla vzeti nase, in tako se dogaja vedno in povsod. Ne spomnim, tudi Srebrenica se je zgodila v juliju, ker so pač ocenili, da ni nikogar, ki bi reagiral. Tudi takrat, ko je turška vojska šla pred 42 leti, na Cipr se je to zgodilo poleti. Julij, avgust je najboljši čas za take nepredvidene dogodke, zato bo to ciprsko predsedovanje izjemno zahtevno in občutljivo. Oni se na to pripravljajo, imajo celo krizni načrt, imajo zelo operativen načrt, kako ukrepati v primeru krize. Za veliko število beguncev so pripravljeni, tako v tehničnem, kot nastanitvenem, kot tem splošnem, humanitarno-psihološkem delu oskrbe. Na vse to se Cipr v času tega svojega, oziroma pred začetkom svojega predsedovanja, zdaj intenzivno pripravlja. Na to znižanje cen, ki se v bistvu že drugo, tretje, ne vem katero leto se že nižajo cene mobilnih gostovanj. Potem pa še v bistvu ena slovenska tema in sicer izbrisani. Kako komentirate premijerjevo izjavo, da Slovenija za izplačilo škodnin nima denarja,
ker če menite, da bi se morala Slovenija pač izbrisati na poliči. Kaj pa mislite s komentarjem za znižanje cen, te jo nisem razumela? Roaming, da. Komentar, ali kaj? Ja, pač jim komentarja. Kaj to pomeni za... Aha. Ja. S 1. julijem bodo začele veljati nižje cene za klice iz tujine v tujino znotraj Evropske unije. In, sicer za celotne storitve, ne samo za klice, ampak tudi za SMS-e, tudi za prenos podatkov. To je parlament dosegel dogovor s svetom z podaljšanjem obstoječe stare direktive. Problem je bil v tem, da je bila ocena, da kljub temu, da se trudimo, da bi trg telekomunikacij deloval, ni deloval in da potem, ko je bil narejen prvi korak, je bilo potrebno narediti z regulacijo še drugi korak, ki stopi v veljavo, kot sem rekla, 1. julija. Pričakujemo občutno znižanje cen klicev, predvsem pa je novost, da se ta direktiva širi tudi na prenos podatkov. Pričakujemo, da bodo ljudje zaradi tega bolj izkoristili mobilno telefonijo, tudi v smislu storitev, da bodo to lahko izkoristili tudi podjetniki, da bo trg bolj zaživel. Hkrati pa se seveda zavedamo, da taki posegi pravzaprav pomenijo, da to ni trg, ampak da so cene regulirane. Zato se ta regulacija z letom 2015 zaključi. Se pravi, takšne minimalne cene, kot so predvidene za leto 2015, bodo potem veljale še naslednjih nekaj let. Upamo pa, da bo trg toliko zaživel, da se bodo tržne cene začele zniževati zaradi tega, ker so uvedeni neki novi strukturni ukrepi, v skladu s katerimi bodo ljudje lažje izbirali oziroma opravljali storitve, izbirali ponudnika, ko bodo prestopili mejo. Te storitve so tehnično nekoliko bolj zahtevne in pričakujemo, da bodo stopile v veljavo nekje naslednje leto ali pa leta 2014. Glede premijerjeve izjave, ne vem, jaz jo nisem slišala. To je začetkom vrha izjava. Jaz sem slišala eno drugo izjavo, namreč to, da bo treba pač jasno proučiti, kakšna je bila odločitev in potem seveda na podlagi tega ukrepati. Jaz verjamem, da Slovenija, da se vsi skupaj trudimo, da Slovenija je pravna država in da bo pravna država tudi ostala. Če jaz začnem z mobilnim gostovanjem, bi rekla tako, da vsakršno nižanje stroškov v časih, ko imajo ljudje vse manj denarja, tudi Slovenci, je seveda dobrodošlo. In vesela sem, da bomo lahko telefonirali še ceneje. Od mobilnih telefonov smo pravzaprav odvisni vsi, začenja se poletna sezona, to bo veljalo tudi za Hrvaško in jaz mislim, da je to eden tistih najbolj otipljivih korakov, ki jih ljudje dejansko občutijo, zato se mi zdi, da je zelo dobrodošel ukrep. Kar pa zadeva izjave v zvezi z izbrisanimi, direktno ne bi se odzvala na izjavo premijeja, sem pa zelo zadovoljna, da se je končno tu naredil preboj in da smo priznali to, kar bi morali priznati že zdavnaj, pravice izbrisanim in to bomo morali spoštovati, odločitev Evropskega sodišča. Denar bomo morali tako ali drugače najti, težko bo, vendar je to nekaj, kar bi lahko naredili verjetno že davno v preteklosti in jaz mislim, da je tudi pravilno, da se država Slovenija izbrisanim opraviči. Kar zadeva pocenitev, mi v naši politični skupini imamo bolj ambiciozen program. Komisarka prihaja z naše politične skupine in od nje zahtevamo, da do konca mandata te komisije pripravijo načrt nadaljnih pocenitev. Vse to kričanje in blef operaterjev, kako bodo vsi potonili zaradi zniževanja, se je pokazalo kot to, kar sem rekel, popoln blef. Imajo dovolj manevrskega prostora, da lahko zaščitimo evropskega potrošnika in omogočimo delovanje trga.
Če vam ilustriram, res je to, kar je rekla Tanja. Pomembno je, da bo to veljalo tudi za Hrvaško, ampak šele takrat, ko bo Hrvaška vstopila v Evropsko unijo. Trenutno je hrvaška telefonija trikrat dražja, kot pa naša. Zato stroški telefoniranja iz Hrvaške v Slovenijo so neprimerljivi. No. Moja osebna izkušnja je, da je vprašanje cen teh storitev veliko širše, kot pa se to nam dozdeva. Meni se stroški za telefon, kadar sem v državah Zahodnega Balkanja, podvojijo. Pa sem tam nikoli dlje kot en teden. Ampak toliko se nabere, da vsa ta telefonija znotraj Evropske unije, kar je med Bruslem, Alpa Štrasburom in Ljubljano in okrog, je neprimerljivo cenejša, kot pa moje eno tedensko bivanje. Bodi si v Črni gori, Srbiji, Bosni, na Hrvaškem, na Kosovu. Še huje je v Turčiji. Stroški telefonije, če si na jugu Cipra ali pa na severu Cipra, so 1:5. Če pa si v Turčiji sami, so pa 1:8. S tem se seveda tudi preprečuje komuniciranje s tujino in se sili uporabnike, da telefonirajo po žici, ki jo lažje kontrolirati. Gre za vprašanje temeljnih človekovih pravic. Zato ustrajamo, da je to tukaj treba pocent ne le v državah članicah, ampak tudi v državah kandidatkah in želimo, da Evropska komisija pripravi take predloge in da bi potem to tudi svet še preden gremo mi na volitve leta 2014, to zagotovil kot popotnico novi komisiji, novemu parlamentu. Kar zadeva vaše drugo vprašanje, je odločitev sodišča pričakovana. To nikogar ne more presenetiti. Ampak spomnil bi na divji odziv, ki se je dogajal v državnem zboru, ko je Katarina Kresal kot ministrica za notranje zadeve šla v proces ponovnega upisa v slovenski register. Zgodila se interpelacija in tako divje interpelacije v slovenskem prostoru od osamosvojitve do danes še nismo imeli. Pa smo vendarle zmogli potrebno večino, da so se te stvari rešile in se začele reševati. Slovenija ima seveda omejene materialne možnosti, ampak po načelih pravne države je treba odločati v skladu s prioritetami. In država je samo pravna. Če ni pravna, ni država. In če nekdo reče, kar reče pred svetom, je to neodgovorno, predvsem je pa neevropsko. Če mi od vseh držav, pa da grem konkretno na Črno goro, vztrajamo, da odpremo z njimi najprej poglavlje 23, to je vprašanje o pravni državi, o pravosodju, o spoštovanju človekovih, novinarskih in vseh drugih pravic, je potem to skrajno neprimerna in neodgovorna izjava, ki jo treba sankcionirati. Hvala lepa. Glede izbrisanih, no, to sem bila zelo kratka. Moj kolega Kacin je dejal, da je bila odločitev pričakovana. Jaz se temu nekoliko čudim, še zlasti, če si prikličemo res v spomin tisto, kar je bilo pred nekaj leti rečeno, mislim, da je res bila gospa Katarina Kresal, ko so pred kamerami govorili, da to ne pomeni nobenih finančnih bremen za Slovenijo, za našo državo. Odločitev zdaj je pa drugačna. In v tem smislu, glede na takratne javne izjave, odločitev vsekakor ni pričakovana. In bi bilo dobro, kaj spregovoriti tudi o odgovornosti glede tega, še zlasti, če se zavedamo, v kakšnem položaju je naša država. To je ena stvar, zdaj pa, če sem že pri tem, bi pa pokomentirala tudi še akto, glede na to, da je postopek tekel nekaj let in da se vsi strinjamo, da vsebinsko je to nekaj, kar potrebujemo. Komentarji so pa glede na postopek. Mislim, da bi se tudi tu morali pogovarjati, kaj je odgovornosti. Kajti za postopek je pa vendarle odgovoren
komisar De Gucht je liberalec, res je, in tudi tu bi morali terjati odgovornost, ker veste, če postopek začnemo zdaj od začetka, bo to pomenilo spet leto nič, potem pa ne vem koliko let nadaljnjih pogajanj, med tem pa gospodarstvo izgublja. Izgublja konkretne finance, financiranje, izgublja na intelektualni lastnini in to za Evropo in tudi evropske delavce ni dobro, kajti vsaka taka stvar pomeni pa seveda tudi dodatno izgubo delovnih mest in to bi moral ljudem tudi nekdo odkrito in pošteno povedati. Ne, se strinjam, ne, ampak vprašanje odgovornosti, da vas ne bo presenetilo, če bo naša politična skupina zahtevala odgovornost komisarja in kadrovske spremembe v Evropski komisiji. Mi bomo speljali odgovornost do konca. In kar se tiče odgovornosti, tudi to povej, Romana, da postopek akta se je začel v času našega slovenskega predsedovanja. In to pač se je takrat začelo. Jaz ne govorim o tem, da je Slovenija za to kriva. Takrat se je pač postopek začel odvijati, tako kot se je odvijal. Ker je bil potreben. Ja, in vsak, ki je v tem postopku sodeloval, nosi svoj del odgovornosti. Ampak tako, kot je bil zdaj zapeljan, je enostavno naredil en tak političen naboj, da ga enostavno ni mogoče razplesti drugače, kot ga presekati, ga izprazniti, politično presekati zgodbo in jo ponovno vrniti v racionalne okvire. To je edina možna pot. Mi bomo na tem ustrajali, kako bodo delale druge politične skupine, ne vem, ampak jaz verjamem, da bom tudi v petek lahko ponovil, kar sem rekel. Ad acta bo v petek ad acta. Je pa tako, da te mednarodne pogodbe imajo predpisan postopek in tega postopka ne moremo zdaj kar takole spremeniti. Ne? In parlament je bil ves čas obveščen o tem, kaj se dogaja in kaj se pogaja v skladu z postopkom. No, druga stvar, ne, prej. Ki bi jo pa rad rekel v zvezi z izbrisanjem, ne? Odlaganje problema, odlašanje, reševanja, vedno prinaša kulminacijo stroškov. Stroški se kopičijo. In to, da smo toliko let odlašali z ureditvijo problema, pa ne bo kdo mislil, da kam bežim, Romana, jaz sem bil član tiste vlade takrat, ko so to odločitev sprejeli, niso jo sprejeli na vladi, sprejeli so jo sami na ministrstvu za notranje zadeve, brez nekega političnega pokritja. Vsak od nas seveda nosi svoj del odgovornosti, tudi zato, ker se tega nismo zavedali, na to nismo bili več pozorni. No, če jaz, zelo kratko, ker sem zdi, ker imamo še en dogod. Jaz vem, tiskovna konferenca je, puste do konca. Obeni boste imeli naprej. Počakaj smo, da so vsi kršili. Prosim. Na kratko, prosim, jaz slišal. Nikoli nisem nekaj na dolgo spašal. Tukaj imate še nepovedanje, da so to vrečnosti že vedničnega prometa. To me zanima, da je to da niče ni nič tega umiru. Slovenija pa vemo, kar se tiče železnic in tega je v razsunu na slovenskih železnicah. In tu jih imamo, kaj bom tukaj lahko pričasujem. No, jaz lahko povem, glede na to, da sem od začetka spremljala ta dosje, železniški paket v odboru za promet v prvi polovici, da je šlo za zelo, zelo zahteven svežen ukrepov za področje železnic in predvsem, kar zadeva Slovenijo, je seveda dejstvo, da so naše železnice močno zastarele, močno ostale zadaj in da bo potrebna velika posodobitev in modernizacija. Zdaj se pogovarjamo o reviziji prometnih koridorjev čez Slovenijo, ki obsegajo prav tako železnice, posodobitev, gradnjo drugega tira. Tu se mi zdi, da Slovenija nekoliko zaostaja oziroma ni vedno ustrezno se pogajala z institucijami in v Bruslju, da bi lahko dobila tista zadostna sredstva, da bi projekte peljala naprej. Zdaj smo še vedno v fazi pogajanj o reviziji tega novega projekta, ki bo pomemben glede pridobivanja evropskih sredstev tudi za železnice in jaz sem pričakujem, da bomo lahko tudi, kar zadeva pozicijo naše države, nekatere stvari izboljšali, predvsem pa, da bomo lahko na železnicah naredili ta pomemben preboj naprej in jih začeli
posodabljati in modernizirati. Seveda pa so s tem povezani veliki stroški. Torej, to je zelo zajeten dosje in predvsem je to tehničen dosje. In zato, da bi razumeli, zakaj gre, bi vam dal samo eno ilustracijo. Sprostiti omrežja ni mogoče, če nimamo licenc za strojevodje, ki veljajo po celotni Evropski uniji. Velika Britanija pravi, da ni nobene potrebe, da bi njihovi strojevodje delali še licenco za Evropo. Pa imajo Rokavski preliv in spodaj je tunel. Ampak njihova zgodba je v tem, da ne želijo spustiti evropskih kontinentalnih strojevodij in železniških družb na njihovo ozemlje. Izkušnje iz takih držav, ki so veliko vlagale v prometno infrastrukturo, kot je na primer Španija, ki ima hitre vlake in kjer so zelo različna podjetja, ki s temi vlaki potujejo po njihovih železnicah, med seboj tekmujejo in v korist potrošnika prinašajo pomembne spremembe, so izrazito pozitivne. Ključen problem, ki ga imamo, je pa vedno Angela Merkel. Tukaj gre za železniški sindikat, ki je približno tako močan kot v Avstriji in v Sloveniji. In to je nadsindikat. In čeprav gre za konzervativno vlado, je Nemčija še vedno v komunizmu, ko gre za železnice in železniški sindikat. Oni so tata, mata in tam se je zelo težko o nekaterih stvarih dogovoriti. Tako da bomo tukaj počasi lomili plast za plastjo, delamo na tem, ampak v tem trenutku, če sem čist iskren, nekateri dosjeji ostajajo v ozadju, ker se vsi fokusiramo na ključne probleme. Ključen problem tega trenutka pa je, kako poceniti denar. Če ne pocenimo denar, ga ne bo. In brez denarja ne moreš iti ne v infrastrukturo, ne v izobraževanje, ne v nakupe novih kompozicij, ne v izboljšanje železniškega sistema. In vse to gre na škodo potrošnika. To je zgodba, s katero se ukvarjam. To je eno od področij, kjer se vlada notranji trg Evropske unije. In sicer je vedno dvosmerna pot. Eno so ta pravila notranjega trga, drugo seveda podpora tudi strani Evropske unije za čezmejne projekte. Oboje je bilo že predhodno omenjeno. Ves napor gre seveda v to, da je to ne samo ponujanje storitev, ena dodatna panoga, ampak da v primeru, da je trg oblikovan, omogoča tudi veliko podporo ne samo ljudem kot potnikom, ampak tudi gospodarstvu, niža stroške in na ta način se pač trudimo tudi z evropsko zakonodajo olajšati gospodarstvenikom to čezmejno delovanje. No, druga stvar je pa, ki jo je omenila kolegica Tanja Fajon, pa dejansko potem tudi izgradnja infrastrukture. Slovenija je tu si prizadevala predvsem za drugi tir, ki ga je tudi spogajala sofinanciranje strani EU-ja. Mislim pa, da se bomo morali sami znotraj naše države bistveno bolj posvetiti dejansko izvedbi tega projekta, ker kar stoji, časa bo pa zmanjkalo. Ta finančna perspektiva se zaključi leta 2013. Pravilo je, da potem še dve leti je možno črpati denar in to res moramo narediti. Za Slovenijo so pa vse te stvari, ki so neodločitve z področja železniškega prometa zelo pomembna tudi za Luko Koper in za njeno konkurenčnost. Luka Koper je ne samo strani zaposlovanja, ampak tudi strani slovenskega gospodarstva, tudi strani naše Slovenije kot izvoznice, zelo pomembna in moramo poskrbeti za njeno konkurenčnost. In prihodnost Luke zagotovo ni v cestnem prometu, ampak v še večjem železniškem prometu in zato so seveda vse to vrstne spodbude, tudi spodbude za bolje delujoč železniški promet pozitivne. Kajti Luka večino tega prometa opravi z drugimi državami članicami, približno dobro tretjino Slovenijo, vse ostalo gre pa v ostale države.